Spoštovani gledalci, še eden v seriji intervjujev župani ob koncu leta. Danes z nami Tomaž Režun, župan občine Radeče. Prijeten pozdrav. Pozdrav seveda tudi vam, vašim gledalcem in vsem skupaj. Danes ste prišli v naš studio, da bova malce pregledali, kaj vse se je v letu 2019 dogajalo v Radečah. Predvsem večje investicije, večji projekti, pa boste kar vi povedali. Ja, glede na to, da je prvo povolilno leto, pa bi tudi župan osebno pričakoval, da seveda bo bolj mirno, nekako poplačaš račune, greš mirno z nekimi plani naprej. Pa ni bilo tako, ampak bom tukaj rekel, pa na srečo ni bilo tako, glede na to, da je začeli so evropski projekti. Jaz verjamem, da smo jih s polno žlico zajeli in če bomo približno tako uspešni, kot smo bili v prejšnjem mandatu, ko smo bili med 15 najbolj uspešnimi občinami na prebivalca v Sloveniji. Po črpanju sredstev. Po črpanju evropskih sredstev, seveda. Bom zelo vesel in že v letošnjem letu kar nekaj lepih stvari. Če morda samo kakšnega omenim, da smo uredili oziroma smo tik pred koncem ureditve, mi rečemo naš bajer pri Ribiškem domu, takšna lepa velika investicija, otvoritev šole na Jagnjenici, predolgo potrebna naša šola, da smo uredili. Tako da kar lepo smo zakorakali v 2019 s projekti, 2020 seveda pa naprej in verjamem, da smo tudi tega dotaknila danes. Točno tako, to bo tudi pravzaprav moje naslednje vprašanje. 2020, kaj se obeta v Radečah, kaj lahko Radečani pričakujejo? Ja, 2020, sedaj smo tik pred sprejemom proračuna, prvo, drugo branje smo že opravili. Seveda vsak župan, normalno tudi sam verjamem, da je to v tem trenutku najbolj optimalno za Radeče, sem pa tudi tukaj realen, da je treba zmeraj se pogovarjati, tudi med letom se ti kaj dogaja, spremeniti, se ti pokaže kakšna prilika, ampak generalno, če pogledam, seveda so v proračunu vse zakonske obveznosti, ki jih občina dobi in jih država naloži, po drugi strani pa sem vesel, da se bo ta ciklus evropskih sredstev nadaljeval in naj povem, da smo na sami regiji bili uspešni in dobili 1,2 milijona evropskih sredstev za kanalizacijo, to je oziroma delovanje čistilne naprave iz 95% pokritosti v aglomeraciji na 98%, tako da v 2020 na polno z projektom in verjamem, da eden od, ali pa vsaj 2 od 4 krakov, ki se bosta po Radečah naredila oziroma preuredila, ta kanalizacijska bo ta že drugo leto v polnem zamahu, 2022 pa je seveda konec tega projekta. Naprej zelo lepo napreduje projekt od papirnice, cesta in pločnik in seveda vsa infrastruktura do začetka Jagnjenice, tam, kjer smo končali v preteklem letu z investicijo urejanja vasi na Jagnjenici. Potem od naprej podobna zadeva, vendar v centru Radeč od Kolenovega grabna proti Gaju, pa glavna cesta nazaj na obvoznico v Radeče, tudi tu se nam obeta pločnik in preureditev infrastrukture. Predvsem je tu zelo pomembno, kajti naša železniška postaja je zelo obljudena. Vemo, da migracija dnevna je, tako šolarjev kot zaposlenih, pa tudi ostali gredo na železniško postajo in tukaj predvsem bi želel, da imamo to varnost zagotovljeno in s tem seveda pridobimo en velik korak k varnosti. Vemo, da je cesta Zidani most Sevnica zelo prometna in to je ta del. Skupaj z zdravstvenim domom sem prepričan, da bomo že v zimskih mesecih izvedli razpis ureditve okrog zdravstvenega doma, tako parkirišča, kot tudi bivša železnina, ta ozek vhod proti zdravstvenem domu se bo uredil, ravno tako pa ploščad na banki, katera je v zelo slabem stanju, se bo uredila, tako da tukaj nas čaka ta infrastrukturni projekt. Ena luštna stvar, skupaj z posavskimi občinami smo v projektu nabave tovornjaka, bibliobusa, knjižnica na terenu in tudi naša podeželske vasi, se pravi tako Svibno, Jagnjenica kot Vrhovo bodo dobile, približali bomo knjige tem ljudem, kajti vemo, da v centru seveda knjižnica deluje, odlično založena, ampak včasih pa verjamem, da bo ta knjiga prišla tudi v roke morda tistemu, ki danes morda težje pride do Radeče ali pa morda sploh ne gre, ker mladi ali pa karkoli otroci prenesejo tisto, kar najbolj nujno in s tem bibliobusom tudi tukaj približujemo. Še en lep projekt se nam je naredil v letošnjem letu, se pravi otvoritev Dobra energija,
v zdravstvenem domu, kjer smo otvorili spodnje prostore, center za starejše in nekako smo gledali s skepticizmom, kako bo ta stvar zafunkcionirala. Jaz moram danes reči, da imamo avto, mi seveda na poziv se občani vozijo v Radeče, seveda, prostovoljci vozijo skupaj z društvom upokojencev, skupaj z zdravstvenim domom in občino Radeče smo v ta projekt zagrizli in danes lahko povem celo, da je, kot kaže, en avto premalo, dokupujemo še dodatne stole, da lahko si pridejo na te programe oziroma delavnice in nisem res vesel, tako da tu v proračunu seveda so zagotovljena sredstva za ta projekt naprej in naj bo tudi v letu 2020 tako obiskan, kot je bil sedaj. Ena lepa stvar za gasilce. Jaz sem vesel, da gasilci seveda tako kot se posod verjamem, da funkcionirajo odlično. V naši gasilski zvezi imamo 4 prostovoljna gasilska društva in skupna odločitev vseh 4 društev je, da potrebujemo novo cisterno. Verjamem, da bomo v naslednjem letu dobili, v proračunu denar je zagotovljen. Zdaj, občina bo verjetno samo sofinancer tega vozila? Tako je, to sem želel povedati, seveda ni v kompletnem znesku, ampak kot sofinancer občina bo, tako da bomo dobili v Radečah novo cisterno, vrednost cirka 250 000 evrov, se pravi skupaj z PGD-ji, seveda pričakujemo tudi en delež strani države, da bomo pridobili in še tukaj posodobili naš vozni park, ki že sedaj ni tako slab, ampak na tem segmentu pa smo poenoteni, da nocemo. Tako je. Evo ga, v teh dneh smo tik pred podpisom, verjamem, da morda celo že, ko bo dajal drugič, tretjič na sporedu, bo že podpis pogodbe med prostovoljnim gasilskim društvom Vrhovo, občino in pa gospodom Bregarjem v Radečah. Gasilci Vrhovom dobijo svoje prostore, po dolgih letih odkupujemo od gospoda Bregarja in tudi tukaj sem vesel, da se en velik kamen odvalil od srca, da dobijo tudi PGD Vrhovo dobi svoje prostore, katere verjamem, da bodo porodili po svojih željah in da bodo imeli takšne pogoje, kot si sami želijo, predvsem pa mi, ko jih potrebujemo, da gredo ven in nazaj živi, zdravi v neko sredino in v neko normalno urejeno okolje, kajti sedaj imajo res stisnjene prostore in tudi to smo zagotovili v proračunu. Evo ga, toliko morda za začetek, pa še kaj se bo našlo v plezalna stena, pa da ne bom še kakšnega manjšega pozabil. Pa mogoče še kaj novega, kar niti ne pričakujemo še, vedno se kaj presenetljivega zgodi, ne? Tako je. Pa še ena večja stvar, ki sicer ni povsem v vaši domeni, je pa zelo pomembna vsekakor za Radečane in tudi širše, je cesta Zidani Most-Radeče. Tukaj je država tista, ki drži oziroma diktira glavno, ampak vseeno, kakšne so informacije, kje je zdaj ta investicija in kako bo potekala? Res je, jaz moram tudi reči hvala za vprašanje, glede to, da dnevno dobivam vprašanja, kje je, kaj je, kdaj se začne in naj povem, da seveda tudi mi smo v kontaktih z Direkcijo za ceste, kajti seveda to je pomembna informacija za naše občane, konec koncev to bo prometni zamašek, že sedaj imamo probleme na tej cesti, potem pa, da si ne bomo delali utvar kakšno leto pa pol, bo še večji zamašek, ampak vse s ciljem, da bo potem seveda bolj pretočna in bolj varna cesta. V tem trenutku po zagotovili Direkcije za ceste izvajalec še ni izbran, ampak so šle dopolnitve do potencialnih izvajalcev, ki so se prijavili na razpis. Po teh dopolnitvah pa verjamem, da bo izvajalec izbran in tako da v začetku spomladanskih mesecev pričakujem, da bodo na polno prišli bagari v našo občino in verjamem, da zelo malo dobimo en velik del lepe sodobne ceste. To bo tudi vmesni čas, takrat cesta zaprta, polovična zapora in tako, verjetno ste že malce pripravili občane, da bo treba malce potrpeti. Res je, mi smo tudi, sem vesel, da so prišli v tako velikem polno dvorana, je bila v našem kulturnem domu na samo predstavitev projekta, kjer smo bili zelo natančni, tako mi kot direkcija, da seveda eno je strpnost, po drugi strani pa moramo biti natančen, če bi se, tako zagotavljajo projektanti, če bi se cesta zaprla za ves promet, seveda to pomeni katastrofo, kar se tiče naše pretočnosti, sem pa tja tako, po drugi strani bi skrajšali za polovico dela, ampak verjamem, da bo z neko strpnostjo in z zaporo, delno zaporo, nekako, da bomo zagotavljali tisto minimum pretočnosti, seveda, tukaj seveda tudi poudarek na bog ne daj kakšno interventna
vozili kaj drugega. Verjamem pa tudi, da se ljudje znamo malo znajti, kajti dobili smo dokaj sodobne nove ceste oziroma posodobljene preko Podkuma do Zagorja, pa preko Preske do Litije, pa preko Planine na celjsko območje, tako da verjamem, da se bomo kar ljudje malo znašli, kar se tiče kamionov, seveda pa upam, da bo tudi policija poskrbela, tudi tu smo v navezi s policijo, poskrbela za to, da se tranzit popolnoma ustavi, ampak je res samo dovoljeno za promet, ki bo dostavljal oziroma odvažal robo izdelke iz naših občin, ki so na tej cesti. Pa nadaljujeva malce bolj s prazničnimi temami in sicer kako Radeče zaključuje leto, kakšno praznovanje ob novem letu, večje prireditve. Ja, jaz moram povedati, da sem bil vesel, da bom rekel sičen, morda ganjen. Tradicionalno 1. december se dobimo na prižigu luč, kjer se predstavljajo tudi naši ponudniki, lokalna društva. 26 stojnic je bilo. Prepolno ljudi, hvala Bogu, prelepa prireditev in jaz sem res dobil, ne jaz, ampak kolegi so pripravili to prireditev, ne malo pohval, da takšne prireditve že dolgo ni bilo in se že veselijo naslednje, tako da Nuška Drašče, Gaja Prestor, naš Žan z Užigom in vsi ti nastopajoči so doprinesli, da kljub nekaj kapljicam dežja je bilo Prešerno vzdušje in res smo se imeli lepo in 1. december seveda z blagoslovom prižgali naše lučke, sedaj pa seveda so pa dogodki praktično čez cel mesec in poleg teh, recimo temu manjših, ko se sama društva predstavljajo, zopet 19. december, nekako smo obeležili druženje z občani, zopet ponudniki na naši tržnici, ker verjamem, da se bomo zopet poveselili, so dobili v čim večjem številu. Naprej pa 24. decembra, to je pa nekako rečem že tradicionalno. Božični večer. Ja, ampak pred božičnim večerom si malo moški damo še nekaj za naše grlo, bom rekel, kaj ti takrat potapljamo penine. Jaz vem, da morda žene niso najbolj navdušene, kaj ti božični večer treba priti domov nekako ali z darili ali pa saj ok, ampak se poveselimo, penine 300 komadov zmeram, ista številka se potopi. Koliko let že je ta tradicija? Ja, zdaj ste me pa našli 6., 7., nisem 100%, ampak tu nekje, tradicionalno 24. se dobimo v Radečah, povabljeni vsi Radečani tudi širše, kjer za uro, dve pozabimo druge stvari, si kaj povemo in potem gremo domov, tudi ženske seveda povabljene, ampak na koncu verjetno pa moški malo ostanemo, probamo, kakšna je bila lanska penina in gremo domov. Eni bolj dobre volje, eni pa malo manj. Fino. Kako pa Tomaž Režun, župan, praznuje doma? Ja. Kakšne so navade med prazniki? Tukaj moram pa reči, da sem staromoden. Ali pa morda še malo drugače. Veste, da imam službo v papirnici, nobena skrivnost, da obremenitve so dnevne na obeh koncih oziroma odločitve je treba dati in tukaj imam. Včasih rečem, no, vsaj kakšen dan bom pa z družino in ta Silvestrov večer seveda je namenjen družini, glede na to, da imam pa 5-letno hčerko, potem veste, da nekega slavja, nekega veseljačenja ni, ampak verjamem, da bo tudi letos popolnoma enako kot preteklih 5 let, kolikor sem župan. Skupaj z mojo Martino bova povečerjala, nazdravila, najina Mija verjetno hmalo zaspala, midva si bo vočila srečno novo leto ob polnoči, potem pa, to ni nobena skrivnost, Radečani vem, da to vedo, glede na to, da papirnica bo obratovala za Silvestrovo, se Tomaž odpravi v papirnico, kjer nekje ob pol enih gre k fantom na stroj, kjer jih pozdravi. Ne bom rekel, da z njimi na zdravi, ampak pustim pa šampanec za po službi, se malo pomenimo, kako pa kaj in jaz verjamem, da tudi fantom nekaj to pomeni. Tako da nekje okrog 1:30 sem pa doma pred televizorjem in ponovadi zelo hitro zaspim. Verjamem, po napornem dnevu vsekakor. Takole, kar nekako sva naredila en tak lep zaključek in krog, kaj vse prinaša novo leto v Radečah. Pa tokrat prepuščam tudi vam možnost, da svojim občanom, našim gledalcem voščite ob zaključku leta in položite na srce. Tako da kar izvolite. Najlepša hvala.
Ja, drage občanke, dragi občani, seveda zahvaljujem se za priložnost, da lahko vam takole osebno povem. Jaz si želim samo nekaj, da ne bi bilo samo decembra takole, samo decembra si zaželimo, ampak kakorkoli treba je položiti račune, treba se je ozreti naprej in jaz želim predvsem mirno, zdravo, pa tistega malega pogovora včasih, ki ga manjka, ker zmeraj hitimo, tudi sam osebno upam, da se bom, kar se tiče, malo popravil, da se ustavimo drug ob drugem, si povemo tudi kakšno pikro, ampak je treba znati oddati in tudi sprejeti. Tako da kaj druga zaželeti kot dajmo si videvati v teh dneh, si povedati, 2020 pa predvsem, da naj bo zopet na istem mestu, zopet 2021 srečno in tako iz leta v leto, ne samo decembra, ampak 12 mesecev najbolj lepih. Najlepša hvala za to voščilo in za vaš današnji obisk. Hvala tudi vam, ker ste nas spremljali in kot ste slišali župana, če se srečate, srečamo, se pozdravimo, kakšno rečemo, pa tudi, če je pikra. Nasvidenje!